Kaj ga je zdaj pobje pa deč v Madonna? A ta limpe razvil nove aminokisline. Gold beef pro amino. Pa da limpa. Malo resnosti. Zdaj pa zares. Gold beef pro amino je proizveden pod farmacevskim pogoji in temelji na hidroliziranih govejih beljakovinah, ki so prehodno encimsko procesirani. Madonna. Seveda so to stvar razvili specialisti z Olimpa. Ja, kdo pa drugi? Tale stvar je močnejša od sirotke in je super stvar za vse tiste, ki imate potrebo po raznolikih beljakovinskih virih in ki hočete obogatiti svojo prehrano z vrhunskimi, koncentriranimi govejimi beljakovinami. Za vse tiste, ki rabite kvalitetne aminokisline po napornih treningih. Izdelek se hitro absorbira v kri oziroma v krvni obtok že po 10 minutah, zato je to primeren za vse tiste, ki hočete preprečati prehod mišic v katabolno stanje po napornih treningih ali pa ob neustrezni prehrani, če jeste maščobe ali pa kaj takega. Ali pa, kako bi se temu rekli, junk food. V glavnem, ta izdelek vsebuje visok odmer visoko prebavljivih beljakovin in aminokislin. Ne vsebuje laktoze, zelo malo glikovih hidratov pa maščob, pa brez škodljivih sestavin, ki se sicer nahajajo v mesu. Lahko pa mešate tudi z ostalimi izdelki, naprimer whey, sirotka ali pa kakšni jajčne beljakovine pa kaj tazga. Če vas pa kaj več zanima, pa na www.dvojan.proteini.si. No, zdaj pa gremo. Liska, pejma, gremo.